Spoštovane gospe in gospodje, zlasti udeleženci narodno-osvobodilnega boja, spoštovane Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani, tudi tisti, ki danes niso tukaj z nami, vse povsod, po Sloveniji in po svetu. Danes je državni praznik, dan upora proti okupatorju. Sprejmite, prosim, vsi navzoči, vse državljanke in državljani, moje iskrene čestitke in najboljše želje. Zelo sem vesel, da ste me ob tem državnem prazniku ob dnevu odprtih vrat počastili z vašim obiskom. Rad bi predvsem starejšim obiskovalcem, udeležencem narodno-osvobodilnega boja izrekel nekaj iskrenih besed. Najprej besedo hvaležnosti. Brez vašega domoljubnega upora morda Slovenci kot narod sploh ne bi obstali. Bilo nam je namenjeno uničenje. Vi ste zavarovali našo nacionalno svobodo. Slovenskemu narodu ste omogočili, da se je z ustanovitvijo lastne države konstituiral kot nacija. Potem bi rad rekel besedo ponosa. Mi vsi smo dediči vašega domoljubnega upora in v krvi, solzah in trpljenju pridobljene svobode. Za tako osebno in kolektivno dejanje upora je potreben velikanski pogum. Ponosni smo, da ste ga zmogli v za naš narod prelomnih časih in nam zavarovali našo prihodnost. Tudi prihodnost teh otrok, ki so tukaj v prvi vrsti. In še beseda spoštovanja. Ne glede na to, kako gledamo na dogodke sredi druge svetovne vojne na Slovenskem, ni nobenega dvoma, da brez partizanskega boja Slovenci ne bi bili gospodar svoje usode, ampak nam bi jo krojili drugi. Motiv velikanske večine udeležencev tega boja je bil iskren upor proti okupatorju. Zato si to pogumno, domoljubno dejanje zasluži naše spoštovanje, danes in vselej. In vendar, spoštovane gospe in gospodje, današnjega državnega praznika ne praznujemo vse Slovenke in Slovenci, vsi državljani in državljani z enako hvaležnostjo, ponosom in spoštovanjem. Saj ne, da bi morali prav vse praznike, prav vsi čutiti enako, enako vzneseno, enako ponosno. Vendar si tudi ne gre zakrivati oči, da zlasti ta državni praznik še vedno sproža deljena čustvovanja in sprejemanja. Osebno si želim, to je moja velika osebna želja, kot predsednika, kot očeta, kot državljana, da bi nekoč vsi naši otroci, ne glede na vse razlike med nami in njimi, naši vnuki, praznovali ta dan kot spomin na slavni in zmagoviti boj za nacionalno svobodo. In osebno mislim, da bo to toliko bolj mogoče, kolikor bolj bomo dostojno in spoštljivo ravnali en z drugim, se pogovarjali tudi o razlikah, tudi o različnih pogledih na čas pred več kot 70 leti. K mojim spravnim ravnanjem, ki jih nekateri odobravate in nekateri ne, in oboje je legitimno, napolnjuje iskrena želja, da bi se kot zrel narod pomirili glede polpretekle zgodovine. V enaki meri me žene močno prepričanje, da bomo kot narod in država zmogli v prihodnosti najtežje preizkušnje, če se bomo izognili ponovnemu razkolu, kot smo bili priča sredi prejšnjega stoletja. Do tedanjega narodnega razkola je privedlo dejstvo, da se je osvobodilni boj za upor okupatorja izkoriščal za politični prevzem oblasti. Nasprotniki tega pa so sodelovali z okupatorjem. Tako smo se Slovenci znašli v zelo nesrečnem položaju, ko smo se borili proti okupatorju in brat proti bratu. Poleg partizanskega boja proti okupatorju, ki nas je postavil na pravo stran zgodovine in zavaroval našo nacionalno svobodo, smo bili priče tudi revolucionarnemu in protirevolucionarnemu nasilju. In to je zlasti zaradi povojnega totalitarnega sistema in izvensodnih pobojev pustilo v naši kolektivni zavesti močno sled. Ampak ta razkol je mogoče zaceliti. Ne nazadnje imamo glede tega zgodovinsko izkušnjo. Slovenci ne bi postali nacija, ne bi ustanovili lastne države, če v času osamosvojitve ne bi bilo narodne enotnosti. Torej imamo obe izkušnji, razkol in enotnost. Ne eno, ne drugo ne pride čez noč. Zato se mi zdi vredno ob tem prazniku
pozvati vse, mene najprej in vse ostale, da po svojih najboljših močeh, ne da bi ravnali ali govorili proti lastni vesti, lastnemu zgodovinskemu izkustvu, ampak v želi, da bi premoščali te razlike za to, da bi lahko sodelovali in gradili skupno prihodnost, da v enem spoštljivem dialogu živimo sožitje. Sprava je v bistvu duh sožitja. In tako omogočimo, da ne glede na to, in s tem končujem, kar se utegne zgoditi našemu narodu v prihodnosti, lahko pričakujemo z upanjem in ne strahom. Z upanjem, da se bomo enotni že znašli in znova obrnili stran prihodnosti v prid naših stremljenj in ne strahom, da nas bo razkol paraliziral. Še enkrat bi se rad obrnil proti tistim, ki ste danes tukaj posebej vabljeni kot udeleženci NOB-ja. To so bile strašne preizkušnje. Nič ni strašnejšega skoraj od časa vojne. Upajmo, da je nihče od nas ne bo več nikoli izkusil. Zlasti se tukaj obračam na te naše najmanjše, na naše vnuke, ki smo jim hvaležni, da so si vzeli danes, ki je državni praznik, dan upora proti okupatorju, svojimi starši, čas, da so prišli, bodo pogledali takrat kulturni program in potem obiskali naše prostore. Vsi ste zelo, zelo vljudno vabljeni, da se imate v tej palači, moji in vaši, zelo lepo. Hvala lepa. Sam. Drugače smo pa pod umetniškim vodstvom direktorice Narodne galerije. Drugače pa je večina mojih obveznosti se začne tam okrog 8, ki se konča potem 10, 11, odvisno. Kako je pa ime? Julija. Julija, tako lepo. Peče, ti se slikajte. Čakaj. Predsednik pridi. Bravo. Hvala, ste zelo zelo. Mi
take stvari, veste, ki mi smo malo reživeli. Koliko kar takole spravimo, veste? Zahvaljujem, da ste z otroci prišli, se mi zdi imenitno. To je natančno tisto, kar smo si želeli. In to je neka posebnost v Sloveniji. Je to edina država, edina prestolnica, edina palača predsedniška, kjer lahko ljudje obiščajo in zelo držim pesti, da bo tako ostalo. To je pomenilo, da smo varna država in to je pa vsega, se mi zdi, najprej najbolj pomembno. Prav. Ima ona sednica. Mamo. Tako da, tukaj se je veliko spremenilo in to je fajn. Slovenija teče. Prosim. Me je pa ena družina prosila, če bi lahko prihodni teden prišel in jih vozil, ker se bosta poročila in njena želja je, da bi jih jaz skatil. Mislim, če to je stiče zgodilo. Da sem rekel, če bo čas, bomo tudi to naredili. Posajeni v tej pisarni. Jaz si ne upam biti, ampak vi pa ste da. Vas lepo pozdravljam tukaj. A je kdo prvič tukaj? Ja. Ja, ovo. No. To je srce te predsedniške palače. Tukaj levo in desno vidite odprta vrata, ki so tudi sicer odprta v času običajnega dela tukaj. 38 ljudi nas dela. Z mano je 6-7 svetovalcev, drugače so ljudje, ki skrbijo za to, da teče delo normalno. Skrbimo, da so prostori lepi, drugače pa delamo vse tisto, kar vas kakšen krat jezi ali pa kakšen krat veseli. Če imate kakšno vprašanje, bom rada volj odgovoril, karkoli že je, nevjerojatno dolgo kot vodo ali tako takega. Je kaj zbudilo vašo pozornost v palači? A kaj pogrešate, recimo? Če imamo vas, imamo vse. Bravo. Zelo prijazno. Izvolite, gospod, izvolite. Dobro, dobro. Prosim, izvolite. No? Evo. To. Bravo. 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 B